Kako je potekalo življenje v krajevni skupnosti Čemšenik v času epidemije, ki se sedaj izteka? V naši krajevni skupnosti smo pristopili k vsem ukrepom, ki so bila izdana na državnem in občinskem nivoju, mirno in brez panike. Že takoj prvi dan smo zaprli vse gostinske lokale, bare, potem zaprt je bil Faroš, kjer se odvijajo maše, kajti naša cerkev je v obnavljanju in je zaprta. Zaprta je bila šola, vrtec. Edino, kar smo pa ohranili, je bilo pa delovanje naše trgovine vaške in pa seveda sedež krajevne skupnosti je nekako v pogojih, ki so bili dani, deloval zaradi pomoči in zaradi prepotrebnih stisk, ki bi jih morda doživljali naši krajani. Seveda problemov na vasi ni toliko kot v mestu, ker recimo starejši bivajo v medgeneracijskem sožitju, tu so doma, tu so velike družine, tako da je bilo za njih poskrbljeno, da ni bilo potrebno dodatne pomoči. Za mlade pa smo našli rešitev, da so nekje bili zaposleni, smo se dogovorili, da krajevna skupnost zagotovi material, oni pa se lotijo pleskanja avtobusnih postaj lesenih, potem raznih znamenj, ki so po Čemšeniku nameščena in čiščenju teh pohodniških poti, kajti tu pa je bila grozljivka, ampak od drugih krajanov, ki so za sabo puščali ogromno smeti. No in ker je šlo to v neko neobvladljivo situacijo, smo s pomočjo občine zaprli vse te poti na Čemšeniško planino in seveda bilo je malo negodovanja, ampak strani mestnih ljudi. Mi smo pa sprejeli vsa ta navodila, ki so bila dana, jih živeli, se jih konkretno držali in v vsem tem obdobju nisem zaznala niti ene kršitve, da bi ljudje negodovali oziroma bili oziroma nasprotovali temu. Tako da sem nekje vesela, da smo to krizo tega virusa zelo mirno zvozili, kajti življenje na vasi je potekalo dokaj normalno. Ljudje so delali na polju, v gozdovih, na njivah, seveda z veliko mero opreznosti oziroma varnosti, da ne bi prišlo do kakršnekoli poškodbe. To pomeni tudi, z oskrbo ni bilo nobenih problemov? Ne, nobenih problemov. V glavnem, naša trgovina je imela popolnoma vse, kar je človek poželel. Tudi kvas in toaletni papir ga je bilo pri nas dovolj, ga je povsod zmanjkovalo. Zdaj jaz ne vem, je to čisto res ali ne. Ampak, glejte, še od drugje so hodili nabavljati v našo trgovino, ker naš Andrej, ne, trgovina pri Andreju, je resnično poskrbela za popolnoma vse tiste najnujnejše potrebščine, pa še mnogo več. Vi ste le podeželska, hribovska, krajevna skupnost. Dobro bi bilo, če jo čisto na kratko predstavite. Ja, poglejte, naša krajevna skupnost Čemšenik leži pod Čemšeniško planino in šteje 9 vasi. Sedaj nekje zabeležimo že tam od 1250 do 1300 prebivalcev. Šola dobiva nove učence, tako da ni več pred zapiranjem, ampak število narašča. Dve leti nazaj je začel obratovati tudi vrtec, ki je že popolnoma poln in čakajo ljudje na mesto, da ga dobijo. Tako da, glejte, kraj se razvija, kraj živi, živimo pa res v sožitju eden z drugim.